Dober večer, spoštovane gledalke in gledalci. Teden je ponovno naokoli in v živo se vam ponovno oglašamo iz televizije studia ETV. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v sredinem večeru, ki bo zopet prežet s čudovito domačo narodno-zabavno glasbo. Ja, zakorakali smo že v mesec marec in to je tisti mesec, v katerem ženske kar dvakrat praznujemo. No, seveda pa ne praznujemo samo predstavnice nežnejšega spola, tukaj ste tudi vi, moški, ki praznujete svoj dan, to je dan mučenikov. No, pa vendar sem mnenja, da ne potrebujemo materialnih dobrin. Jaz mislim, da je dovolj že kakšna kavica, kakšen obisk, sprehod, morda poljub, objem, še bi lahko naštevala. Nekaterim pa je dovolj že samo glasba in glasba prežene še tako temačen dan. In zato sem v goste povabila danes člane ansambla Štravs, ki bodo današnji večer popestrili s čudovito slovensko narodno-zabavno glasbo. Člani ansambla Štravs, lepo pozdravljeni in dobrodošli pri nas. Ja, oddajo Skupaj po domače smo ponovno začeli za slovensko narodno-zabavno glasbo. Privoščili smo si instrumentalno polko, v nadaljevanju pa bodo fantje in dekle zapeli in zaigrali še kakšno skladbo. In sicer v živo. Še prej pa jih prav lepo pozdravljam na moji desni. Vesela sem, da ste se odzvali povabilu na nastop v oddaji in vesela sem, da ste danes tukaj z nami. Lep pozdrav. Povejte mi, kdo ste pravzaprav člani ansambla Štravs in odkot ste se danes pripeljali s svojim avtomobilom? Ja, začnem na desni, na leviki. Na kontrabasu Sandi Štravs, tudi vokal. Zraven njega Matej Lipičnik, kitara, vokal. Tukaj na moji desni Uroš Kotnik, harmonika, tudi vokal občasno. Se še trudi, da bo še več, ne Uroš? In pa moja malenkost Saša Štravs. Torej, ansambel Štravs, odkot pravzaprav ime? Imate zelo zanimivo ime in tule smo že ugotavljali, da izhaja iz glasbenika od nekdaj. Kaj bi povedal ti, Sandi, mogoče? Ja, ansambel Štravs v bistvu sestavljamo člani družine v bistvu. Saša je žena mojega brata Roka.
Matej je pa fant od moje sestre, tako da smo v bistvu družinsko povezani že med seboj. Potem smo med se povabili še harmonikaša Uroša Kotnika, tako da ustvarjamo. Torej, prebrala sem, da ste skupaj od leta 2017 in da vas je v bistvu v prvi vrsti res družila glasba, ne? Tako je, tako. In kako se imate, kako se počutite danes tukaj z nami? Ja, super je. Res. Vam je kaj vroče? Odlično vzdušje, vroče je. Povejte mi, kaj pa vaši začetki? So bili težki, ste se težko ujeli ali ste v bistvu ubrano stopili na tale glasbena pota? Ne, v bistvu smo se razumeli že prej, smo bili veliki prijatelji, tako da ni bilo nekih problemov glede tega in pa tudi glasbeno smo se že prej poznali, tako da super sodelujemo. No. Se pravi, isti cilji, iste želje vas vodijo po poti naprej. Tako. Pa si privoščimo ponovno glasbo, tokrat ne bodo le igrali, ampak bodo tudi prepevali. Nad gorami zlata zarja, ziblje spanje sunčen dan. Ne pomeni nič mi tak večer, pa čeprav krasan. Soncu sem zaprla vrata, zvizde več se ne ozrem. In v sobi na ini luči skoraj ne prižgem. Vrca hišo zdaj samiva, jablane ne zacvetu. Vse posod se vidi, da več ni znane jim dlani. Sinko včasih me pogleda, bi me vprašal, bi me rad. Tudi on še sanja, da v noči sliši tvoj korak. Moje rože na grebi padehti, kakor ti sorbičeni guli nebeli. Vsak dan sklonim se k njim in zaihtim, sama šokom naznano podhitim. Hišo zdaj samiva, jablane ne zacvetu. Vse posod se vidi, da več ni znane jim dlani. Sinko včasih me pogleda, bi kaj vprašal, bi me rad. Tudi on še sanja, da v noči sliši tvoj korak. Moje rože na grebi padehti, kakor tri sorbičeni guli nebeli. Vsak dan sklonim se k njim in zaihtim, sama šokom naznano podhitim. Sklonim se k njim in zaihtim, sama šokom naznano podhitim. Ko boje cilj, zoriča šla med brajde, in Vukogu se v Maurico odil. Bo skrilo se poletne sanje, le dan meglin ne bo obil. Pogled iskal, pozadnje bilo cvitje, kjer so bile vse najine poti. Ko temna noč bo legla nanje, srci potiha
ko naj zaspi. Še čakam te, da bi odšla nocoj, ja daleč kjer pomlad dehti, kjer se ustavi je neslišno čas in viter nosi vrtnic mijo poj. Še čakam te, ko jutro se budi, da skrivo sonce mi v dlani, prižgal nasmeh mi spet v oči in srečo, ki v meni spi. Zoriča šla med brajbe in Buko gost se Mavrico odil. Postilo se poletne sanje, le dan megli me bo obil. Še čakam te, da bi odšla nocoj, ja daleč kjer pomlad dehti, kjer se ustavi je neslišno čas in veter nosi vrstnic mijo poj. Še čakam te, ko jutro se budi, da skrivo sonce mi v dlani, prižgal nasmeh mi spet v oči in srečo, ki v meni spi. Še čakam te, ko jutro se budi, da skrivo sonce mi v dlani, prižgal nasmeh mi spet v oči in srečo, ki v meni spi. Ja, fantje in dekle so dodobra ogreli naš studio. Zdaj me pa zanima, v pesmih ste opevali sonce, ljubezen, pomlad, srečo. Imate torej vi radi pesmi, ki govorijo o pozitivnih rečeh? Je pozitiva tista, ki tudi vas žene dalje? Seveda je, ja. Je, a ne? Je. Kdor misli pozitivno, jaz mislim, da ima kar srečo v življenju, a ne? Moraš ostati pozitiven. Nikaj. Nikaj, a ne? Skladbe, katerih izvajalcev pa vi največ izvajate? Ko sem dobila vaš seznam skladb, so bile to Miheličeve Viže, potem od Petra Finka. Kaj pravzaprav, katere so tiste skladbe, ki jih vi najraje izvajate? Ja, ravno te, kot si omenila, še Klavžar mogoče zraven. Drugače pa je repertoar širok, no. Se lotimo kar tiste, ko nam sežejo do srca, no. Kako ne reče drugače. Verjetno pa tudi je treba kdaj poseči po tistih skladbah, ki mogoče ne sežejo do srca posameznikom, ampak ostali publiki, a ne? Tudi to se velikokrat zgodi. Ja, najprej morajo biti všeč nam, ne? Tako, da lahko tako. mi predamo naprej. Tako, to je pa tudi res, ja. Povejte mi, ti, Saša, mogoče kot glavna vokalistka, kaj imaš raje? Polke, hitre polke, drzne ali tiste počasne valčke? Kje se bolje počutiš? Jaz osebno mogoče pri valčkih, Pri valčkih? fantje po mojem bodo pa za polke. Ali pa tudi Tako ne? je. Tako je. Res pa je, da mora biti vedno nekak razmerje 1:1 oziroma, kako že pravijo, ena polka, en valček malo zastisniti, potem pa ena polka malo zadivjanje, a ne? In naj bo valček ali polka, važno je, da je tukaj glasba in jaz predlagam, da zaigrate in zapojete še v nadaljevanju. Si moj beli cvet, ki raste sredi polja, pri strahom gleda svet, se koplješ sredi sonca. Ti si moj beli cvet, ki ga umiva rosa, megle bil pajčolar, prikrije te kot lav. Si moj beli cvet, ki viter rad te boža, privabljaš me kot mir in kot metulja roža. Ti
si moj biljni cvet, nedolžnosti podoba, ko pride zime mraz, si hitro skri obraz, ostani biljni cvet. Ruža želja sredi polja, ostani vedno lep. Naj le stori, kdo ti gorja, le tebe sem izbral. Da bi zame cvetil, rad bi te varoval, kot sonce gril. Le tebe sem izbral, da bi zame cvetil, rad bi te varoval, kot sonce gril. Le zakaj se mi izmikaš, kot da ne poznava se? Čudne mi stvari potikaš, srečal dolgo nisem te. Nič ti naj ne bo nerodno, z drugo hodi zdaj na ples. Kdo ti je to razbognal, saj ne more biti res. Videla sem te v parku, pod roko si peljal jo. Res slabo se vidi v mraku, bil gotovo drug je kdo. Trive si že govorijo, da sploh tvoja nisem več. Slono zbuhe naredijo, to zares je huda reč. Prosijo me drugi fantje, da bi šla s kom na sprehod. Vsak izpeljal te na zadnje, ti govoril kot falot. Raj vrni se spet k meni, da za spravo ti poljub. Srce si nikar ne ženi, vrnil sem se bom navkljub. Ljubezen stara, se namerada, kar pod pepilom leti, spet zagori. Ljubezen stara, vsak dvom premaga, življenje nov roman, začne vsak dan. Ljubezen stara, vsak dvom premaga, življenje nov roman, začne vsak dan.
Vprašam se, zakaj, vprašam se, kako, naj živim, da bo mi lepo. Naj starim tako, kot želim, da bo, ali kot mi rečejo. Včasih bil bi rad, drugim všeč preveč, pa mi je težko se tako odveč. Storil bom tako, kot želim, da bo, enkrat se živi samo. Kdor srcu sledi, zgrešil ne bo nikdar poti. Tja, kjer nasmejan, bo zaužil vsak sončen dan. Kdor srcu sledi, včasih zapluje na čeri. A prav tam nekje prava se pot začne. Včasih se bojim, izgubim, priznam, vrata se lahko kdaj zapro, pa že druga vabijo. Kdor srcu sledi, zgrešil ne bo nikdar poti. Tja, kjer nasmejan, bo zaužil vsak sončen dan. Kdor srcu sledi, včasih zapluje na čeri. A prav tam nekje prava se pot začne. Kdor srcu sledi, zgrešil nikdar ne bo poti. Ja, kdor svojemu srcu sledi, ta prav gotovo ne bo nikdar izgubil sledi. In še kako se strinjam z temi besedami, ki smo jih slišali v videospotu. Čudovit videospot. Saša, povej mi, je ta videospot po resnični zgodbi? Mogoče ti veš kaj več o tej skladbi? Saj je zares čudovita. Je, posneto je po resnični zgodbi. Zdaj, da ne bom jaz kaj po svoje povedala, bi znal to bolj Rok povedati. Vem, da je bila neka plesalka, ko ni uspela v svojem kraju oziroma v svoji državi in je prišla k nam in je tukaj uspelo, no. Ker je sledila svojemu srcu, ne, tako kot pravi pesem. Tako, in to je potrebno, ker potem je človek zadovoljen in ko je človek zadovoljen, je zadovoljna okolica in potem smo vsi zadovoljni, je tako? Je tako. Saša, pa še nekaj te verjetno veže na to skladbo. Zakaj si izbrala ravno ta videospot? Ja, mene in tudi Sandija, ne, oziroma tudi Mateja, zdaj še tudi Uroša. Ja, kako da ne bi, ne, če je Rok je moj mož, to je tisti na kontrabasu. Se pravi, kontrabasiste imate v familiji, a ne? Tako da mislim, da ni problema ga kdaj prijeti v roke in kaj zaigrati. Ni problem, mislim, da to sploh ne, tudi če se zberejo skupaj, je včasih kar že malo preveč ljudi na kupu, čeprav ne, ni nikoli preveč, mi se imamo zmeraj lušno, no. No, to sem ravno hotela vprašati, a kdaj kaj skupaj zaigrate iz različnih zasedb, torej tvoj mož in pa seveda brat? Če lahko jaz zdaj na hitro povem, no, kako gre to. Mi imamo vaje, ne? Ja. In potem, če slučajno jaz moram iti ali hčerkicama ali pa karkoli, je Rok že tam.
in že špilajo, tako da No, evo. ja, večkrat se to zgodi. Se pravi, je Rok varuška, ki potem uskoči k tebi na vaje. Tako, ja. Tako. Skupaj imata dve hčerkici, si rekla, kako pravzaprav potem usklajujeta družinsko življenje. Iz leta v leto bo več nastopov. Kako vama to uspeva? Ja, mora uspevati, ne. Zdaj imamo, jaz imam taščo, tasta, ko pomerkata lahko. Večkrat peljem tudi svoji mamici in pa očitu. Tako da so tudi tam zelo dobrodošle in grejo rade. Tako da pač enkrat eden, enkrat drugi, ne. Pa zdaj je še, če lahko pohvalim, ne, našega kitarista je tudi zdaj postal očka. No, super. Tako da ima še on. Tako da familija raste, ne. Ja, se da uskladiti, ne, če se le hoče. Se pravi, skrbite za prihodnje rodove, a ne? Tako, tako. A boš rekla, da je mogoče vajinima dekletoma glasba položena tako rekoč v zibelko? Oba starša dobra glasbenika? Pa mislim, da je že, no, da se že vidi, da je nekaj od tega, mislim, da bo, upam, da, no. Hana je nedavno meni za rojstni dan zapela, sta z Rokom zvadila in mi je zapela za rojstni dan. Zelo, zelo lepo, no. Pa tudi Lina, mislim, ta mlajša hčerkica, je vedno zaspala rada ob muziki. Pa ne ob kakršnikoli, ampak harmonika je mogla biti, ne. Tako, narodno-zabavna glasba jih bo spremljala, jaz verjamem, da dolgo, dolgo, a ne. In če ju bosta vidva vzgajala v tej luči, jaz verjamem, da jo bosta imeli obe dve radi. Ja, jaz upam, da. Takole, dobre volje smo začeli, z dobro voljo tudi nadaljujemo in z mano so člani ansambla Štravs. Tisto travko poletje, ko se nuje zadišalo iz dobra. Reci, da ga nisi pozabil, da še vedno se spominjaš mehkih trav. Kje so tisti zlati večeri, naivni sprehodi v mraku za vasjo? Tiste so stezice zarasle, naju skupaj tam nikoli več ne bo. Tiste so stezice zarasle, naju skupaj tam nikoli več ne bo. Pridi, kot nekoč si prihajal, moj spomin ohranil je le srečne dni. Zate mi globoko v srcu, večna nepozabna ruža še cveti. Misel mnogokrat išče te v svitu, kamor si te dajo še. Vendar brez povratka kot reka, čas ne da nam več nazaj, kar nam je vzel. Se nuje zadišalo iz dobra. Reci, da ga nisi pozabil, da še vedno se spominjaš mehkih trav. Kje so tisti zlati večeri, naivni
sprehodi v mraku za vasjo. Tiste so stezice zarasle, naju skupaj tam nikoli več ne bo. Tiste so stezice zarasle, naju skupaj tam nikoli več ne bo. Presnita leta, koliko jih je, vsakdo jih nabere, kdaj še sam ne vi. Kar čez noč postaneš stari sivi mož, nič več let ne moreš vreči proč v koš. Včeraj bil si fanče, ljubil si dekle, danes tvoja žena se jezi na te. Včeraj kot otrok si tekal sem ter tja, danes na izlet že pelješ lučka dva. Si čez jare, kjer je trden most, oča so ti rekli, glej, mladost, norost. Danes isto praviš sinu svojemu, jaz sem bil drugačen, vidno drobiš mu. Naj vrat pocitra leta, leta ta presnita. Kdor bi mislil še na to, naj naprej teko. Saj v srcu smo še mladi, dobri družbi radi. Kdor življenje ljubit zna, od njega mnogo več ima. Začel bi znova, če bi bil spet nam. Škoda, da več danes nisem tisti fan. Ko pa opazuješ smih otrok skrivaj, pravi si prav takšen, bil sem jaz nekaj. Naj vrat pocitra leta, leta ta presnita. Kdor bi mislil še na to, naj naprej teko. Saj v srcu smo še mladi, dobri družbi radi. Kdor življenje ljubit zna, od njega mnogo več ima. Saj v srcu smo še mladi, dobri družbi radi. Kdor življenje ljubit zna, od njega mnogo več ima. Ja, leta ta presneta. Leta res hitro minejo. In če minejo že nam mladim, kaj šele more biti, ko bomo malo starejši. Ampak nič ne de. Leta so le leta in vsako leto, ki ga ne izkoristimo v dobri luči, je izgubljeno. In če je čas preživeti v dobri družbi, še toliko hitreje mine. Kako pa se kaj vi, člani ansambla Štravs, spominjate vaših mladostniških dni, vaših najstniških obdobjih? Kaj bi rekli za vaša leta? Zdaj sem očitno spet jaz na vrst, ker ti elefantje bolj malo govorijo. Bom mogla bolj poimensko vprašati, prav? Ja, jaz bom na hitro, pa boš lahko še ostale povprašala. No? Jaz se jih spominjam kot nekaj čudovitega oziroma eno res čudovito obdobje. Brezskrbno, ne? Ja. To predvsem, ko zdaj vidim, ko imam svoji dve punčki, da le ni to tako preprosto nekaj najlepšega, ampak vseeno imaš neko skrb, ne? Drugače pa ja, svojih dni se spominjam zelo rada. Kaj pa fantje, v otroških letih, a ste že kdaj poprijeli za kakšen inštrument?
Ja, z moje strani v bistvu tako zgodaj ni bila prisotna narodnozborna glasba. Pri 15 letih tam nekaj sem v bistvu prvič prijel za kontrabas. Drugače pa je bilo čudovito otroštvo, no, moram povedati. Ki se ga radi spominjate. Tako. Verjetno niste bili tako na telefonih, kot je današnja mladina, ne? Ne. Takrat so bili telefoni še skoraj da privezani na žico, no, bi se lahko reklo. S čim si pa torej vi, člani ansambla Štravs, krajšate dni, ko seveda ni prisotna pri vas glasba? Kateri so vaši hobiji mogoče, kaj bi rekli? Moj zagotovo šport, to je pa tudi, se mi zdi, da se rad ukvarjam s športom. Kaj pa ostali? Ja, pretežno glasba, potem pa tudi, ja, podobno kot Sandi šport in pa, ne vem, gledanje mogoče serij ali pa igranje videoigric. Zelo dobro. Uroš, povej mi, a si se ti sam naučil igrati na harmoniko? Si imel mogoče kakšnega mentorja, ga morda še imaš? Moj mentor je že od vsega začetka Matej Banošek, ki je tudi moj vzornik, no, tako da. Se zgleduješ po njem in greš po tej poti tudi naprej. Ti veliko da verjetno kot mentora, ne? Ja, še danes, čeprav ne sodelujemo več tako. Kako pa potekajo vaje pri vas? Saša je že nekaj omenila, da včasih roko skoči. Kako pravzaprav poteka? A ima ženska glavno besedo? Ima. Definitivno. Imate srečo, da jo imate ob sebi, no? Ja, ravno danes ne so lahko zadovoljni. Matej, lahko ponoviš, kaj si prej rekel? Ja, danes sem jih jaz pripeljala sem, ne? Tako da... Ja, danes nas je pripeljala. Danes ponavadi govori, tako da nas kar rešuje, no. Vas rešuje. Ja. Se pravi, je Saša tista prednost v vašem ansamblu? Definitivno. No, evo, kako so sklepčni. To je res lepo slišati. Kakšne so torej prednosti ženske? Kot ste rekli, vozi vas, skrbi tudi za vaš styling, kaj še? Vas naliči, ko je to potrebno? Tudi to. Tudi to? No, evo. Ampak tudi, se tudi oni kaj naredijo zame, tako da. Verjamem. Smo si potem bot. Verjamem. Super so, da jih še jaz pohvalim. No, evo, seveda ste tudi prijatelji, kako pak ne, pa še v sorodu ste. Jaz mislim, da imate kar dobre predispozicije za nadaljevanje vaše glasbene kariere. No, o slabostih ne bomo govorili, govorimo samo o prednostih, ki jih ima ansambel s pevko. Sedaj pa ponovno prisluhnimo glasbi. So noč turobno pada, opadle liste viter pred seboj podi. Jesen jih ti kot sonce so neživne kaplje, nikogar več ne bo mi viter šepetal v tebi. Jesen jih ti ideš, so noč turobno pada, opadle liste viter pred seboj podi. Jesen jih ti ideš, z njo kliče slutnjo vame. Ti si očel, to ni lasinca, ko je umrli. Odprla vrata bom dežju, naj pada hladen name, naj kapljice vso noč prši in hlad polzi naj vame. Odprla vrata bom dežju, naj on me z rokami objame, srce največ ne joče, ker si pozabil name. Jesen
seboj pori. Jesen i ti ideš z njo kliče slutnjo vame. Ti si odšel, to ni lasinca tvoja je umegli. Odprla vrata bom dežju, naj pada hladen name, naj kapljice vso noč prši, igla polzi naj vame. Odprla vrata bom dežju, naj on me z rokami objame, srce največ ne joče, ker si pozabil name, srce največ ne joče. Ker si pozabil name. Kadar je sončen dan z belih oblakov stran zlatih pramenov neba, z družbo odhajam spet ja, kjer je tišina doma. Kadar je sončen dan, žarek me razigram, vabi v kraljestvo gora, v prstih srce zaigra, polno prelepih želja. Kadar je sončen dan, sebi spet nasmejan, merim stezice v gori, bistri potočki smeji, ja v dolino hiti. Kadar je sončen dan, tiho razprem spet dlan, vzamem lepote si vse, ki jih planina noči, svojim otrokom daji. Sredi planinskih trav, sredi strmin višav, vabijo čari gora. Jutra so biserna, gorska so pravljica, vsak od nas radio ima. Sredi planinskih trav, sredi strmin višav, kličejo želje srca. Drugi moj mali dom, kočije iz lesa. Sončen dan, sliši se vris glasa, petje preširnih ljudi. Sredi planinskih poti, vsakdo se znova rodi. Kadar je sončen dan, mali pastirski stan, vreden za hiše je tri. Vsak prek razvertje ceki, ki mi ga vrt podari. Sredi planinskih trav, sredi strmin višav, vabijo čari gora. Jutra so biserna, gorska so pravljica, vsak od nas radio ima. Sredi planinskih trav, sredi strmin višav, kličejo želje srca. Drugi moj mali dom, kočije iz lesa. Te prelepe noči
pesem čirička odmeva v temi, v travah von po ljubezni dehti, ujutro dan se budi, kar zgodilo se je, polno upanja moje srce, ko se dnevu k počitku mudi, se k meni v objem vrnil boš ti. Tvoje lepe oči, v njih neskončna ljubezen žari, lune si je najlepši tedaj, ko v deželi je maj. Kar v življenju sem želela, upala in hrepenela, vse to našla sem s teboj. Ljubim te, edini moj, kar v življenju sem želela, vse mi daje tvoj objem. Naj ustavi zdaj se čas, tukaj sva le ti in jaz. Kar zgodilo se je, dvom prikrade se v moje srce, ali vedno boš ljubil me ti, zakaj ta večer k meni te ni. Tiste majske noči, ugasnile so tvoje oči, zame svet je izgubil sijaj, vem, ne bo te nazaj. Le spomini bom živela, da nekoč sem te imela, da nekoč si bil le moj, mojih mladih let oboj. Le spomini bom živela, travam legla v nedrje, šlepetala gor med zvezde, k tebi pridem, čakaj me. Šlepetala gor med zvezde, k tebi pridem, čakaj me. Ja, pozdravljeni nazaj po reklamah in po krasnem videospotu, ki so ga zaigrali, zapeli člani ansambla Banovšek. Vsako sredo gostimo za vas odlične nove glasbene goste in tudi danes ni nič drugače. Z nami so ansambel Štravs in sedaj me zanima, ali vi kot posamezniki, ne kot celota, ste se že kdaj udejstvovali v glasbi? Imate že kakšne izkušnje z nastopanjem, s prepevanjem, z igranjem? Kaj bi lahko povedali na to temo? No, sam lahko povem, da sem se dolgo leta udejstvoval raznih tekmovanj na diatonično harmoniko, pa tudi nastopi razni, lokalni in podobno. Morda Saša ti? Ja, jaz sem že bila v ansamblu, tudi v eni turbofolk skupini pri Atomikih. Prej sem pa tudi sama pela, v bistvu ne narodno zabavno, nič, ampak začela sem bolj kot nezabavno. Potem je pa to prišlo samo od sebe naprej. Povej mi, a so te izkušnje, ki si jih pridobila, so ti prišle prav tudi zdaj v tem ansamblu? Kako bi lahko to opisala? So prišle prav, ja. Pač vsaka izkušnja nekaj šteje, ne. Mislim, da ni nič narobe, če pač poskusiš nekaj novega. Potem na koncu se pač najdeš v nečem in jaz sem se našla zdaj tukaj v tem ansamblu.
No, in ko sem gledala zadnjič video spot, sem te videla v Dirindlu, no danes pa te vidim v prečudoviti narodni noši. Pristaja, ne? Mimogrede, bolj ti paše. Pa zelo lepo barvo imaš. Se verjetno dobro v njej počutiš, drugače ne bi nadela, ne? Ja, zelo, zelo dobro. To je bila moja želja že od nekdaj, tako da jaz sem zdaj presrečna, da imam nošo in da lahko pač pojem te pesmi, ki jih zdaj prepevamo. Odlično. Verjetno pa lahko poveš, da nisi domačinka, kjer je tvoj mož sedaj doma, oziroma kjer si tudi ti sedaj doma. Z katerega konca Slovenije pa ti prihajaš? Verjetno so pa že gledalci in gledalke sami ugotovili. Ja, z dolenjskega konca, natečneje iz Trebnjega. Si ta prava Dolenjka? Ja, in tudi ostala bom. S svičkom na čelo. Tako, recimo. Meni bolj pa še kakšen deci dobrega belega. Aha, kak rumeni muškat mogoče. Ja, to je bolj za ženske, ne se veš. Ja, midve s Sašo sva se kar hitro ujele. Zdaj pa povejte še našim gledalkam in gledalcem, kje vas lahko najdejo. Kaj morajo opisati v Facebook, Instagram? Ste aktivni? Najdejo nas na Facebooku, Ansambel Štravs. Tam tudi najdejo naš kontakt. Tisti kontakt je od Sandija, ne, sicer ste že videli, da malo pa je začel govoriti, ne, tako da fino, da še koga kaj vprašaš, mogoče se fanti potem opogumili, pa ne bom samo jaz govorila, ne. Torej, aktivni tudi na družabnih omrežjih, a se vam zdi, da je v tem času to potrebno skrbeti za promocijo? Je potrebno, ja, seveda je, ne, če pač ne bi nikjer nič objavili, recimo, saj ljudje verjetno sploh ne bi vedeli, da obstajamo. Povejte mi sedaj, kje pa pravzaprav največ nastopate? V bistvu smo uradno začeli z nastopom šele v letošnjem letu, ker prej ni bilo v bistvu možno, no, ker smo začeli, v bistvu začetek je bil takrat, ko sem še jaz bila prvič na porodniški. Potem je bil še en otroček, ne, še eno punčko smo dobili, pa poroka je bila še vmes, tako da so bile bolj vaje. Sicer smo se odzvali na kakšna povabila za presenečenja, za kak koncert smo tudi šli, tudi na kakšen Abraham za kakšno rundo odigrati, ne. Več pa žal ne, ker pač ni šlo, tako da smo letos začeli na polno v kratkem oziroma v bodoče. Upamo, da bomo izdali tudi kakšno lastno skladbo. Potem pa ja, Abrahami, veselice, vse. Moram reči, da ste dobro vadili in da vam gre odlično od rok, zelo poslušljiv ansambel s tako pozitivno energijo in jaz verjamem, da boste s takšnim zanosom delali še naprej. Povedal si že, harmonikaš, povedal si, da si sodeloval z Matejem Banoškom, a mogoče vi kot celota že sodelujete s kakšnim mentorjem? Ja, pomagata nam Matej Turinek in pa Matej Banošek. To predvsem v trio zasedbi, no. Pa seveda Rok skoči vsake toliko, a ne? Ja, Rok je vedno dobrodošel in vedno da kakšno fino pripombo. No, evo. In seveda to je tudi lepo slišati, da mogoče popraviš kakšno stvar. Sedaj pa naj ponovno govori glasba. Vsak gredo nam ne slišno mimo, se v zari dan konča in jesen gre zimo. Se zdi, da pravljica tega življenja prekratka bo. Mladost daleč je in nas igri srebro. Se cvit oživi spomini, vsi zranjeni v srci in ljubezen z njimi. Ko gledal boš nazaj in si priznal tiho ne hodi, je daleč tisti maj, zdaj drugače je vse. Res težko otrokom je pravo pot življenju kazati in prijatelju samo reči le obro.
težko, pa nam je vsem lepo pravi poti hoditi, večeri in se pasti, tja do konca naših dni. Slovo, ko zapim popisem, spomin spet vrne se na mladost ljubizen. Takrat se spozna, reka življenja prekratka je, ko krog bo končan, se končalo bo vse. Res težko otrokom je življenju kazati in prijatelju samo reči le oprosti mi. Res težko, pa nam je vsem lepo pravi poti hoditi, večeri in se pasti, tja do konca naših dni. Težko, pa nam je vsem lepo pravi poti hoditi, večeri in se pasti, tja do konca naših dni. Večeri in se pasti, tja do konca naših dni. Dobro, vinca in pogače, šopek rdečih rož, sredi mi zdiši. Brez brazdu je spet svoj gol, zbral si vse domače, vse prijatelje okrog, svoje vse ljudi. Brez travice več ne gre, sladko vince vabi, vsaka kapljica ti želi bovi. Zdravje je pač glavna stvar, zmeraj ga ohrani, ne pozabi več nikdar, da ti je krmar. Dvigni, dvigni zlato kupico, najrujna kapljica, moč življenjsko spet ti da. Dvigni, dvigni zlato kupico, veselje naj velja, vse do dni vabilega. Primimo se čez ramen, pesem si zapojmo, bris hvaščanov naj povi, da praznuje se. Dvigni, dvigni zlato kupico, najrujna kapljica, moč življenjsko spet ti da. Dvigni, dvigni zlato kupico, veselje naj velja, vse do dni vabilega.
Ja, moram reči, da so mi prav vse skladbe zelo všeč. Izbrali so res čudovite viže, pa kako pa, vse Slovenci imamo za res dobro, narodno zabavno domačo glasbo. Povejte mi, v mesecu januarju ste sodelovali v projektu Zvezda Štajerske, je tako? Glasbena zvezda Štajerske, ja. Aha, tako. Povejte mogoče kaj več od tega, o tem našim gledalkam in gledalcem. Zakaj pravzaprav se je šlo, kako ste sodelovali in kaj ste mogoče od tega tudi sami odnesli? Ja, v oddaji Pod Roglo se poje in igra, imam prav? Na Radio Rogla, ne? Ja, Radio Rogla. Je potekal izbor Glasbene zvezde Štajerske. Prijavili so se ansambli, pevci, pevke, potem pač sta se dva pomerila med seboj, finalisti so šli v finalni izbor, potekal je potem finalni izbor kot koncert in na to je bila izbrana oziroma so gledalci odločili za pevko Nušo Pliberšek, je bila čudovita, tako da iz srca čestitamo. Vam je bilo všeč sistem sodelovanja na tovrstni, bom rekla, projektu oziroma festivalu? Mi smo se v bistvu prijavili za to, da se pač predstavimo, pokažemo, ne zaradi drugega, zaradi nagrade ali česarkoli drugega. V bistvu res samo zaradi tega, da se predstavimo, da se pokažemo in upamo, da nam je uspelo v najboljši luči. No, super, a ne? Važno je, da se pokažete ljudem, da opazijo še en nov ansambel pri nas, ki mimogrede zelo odlično oziroma vrhunsko zveni. Rekli ste, da boste snemali viže, nove viže. Imate že mogoče kaj pod preprogo doma? Smejijo se, po moje imajo. Se dogovarjamo, tako da je vse še recimo v oblakih, ne? Upamo pa, ne, da bo to kmalu. Pač naša želja je, da bi kmalu zvenela tudi naša lastna skladba. No, tako, želje so seveda čisto realne in seveda verjamem, da tudi dosegljive in potem k temu sledi še snemanje kakšnega videospota. Tako. Verjamem, pač da bi vse Saša pri počasi. tem najbolj uživala, je tako? Pa mislim, da fantje tudi. Da fantje tudi. Mislim, da so zmeraj rajši pred kamero. No, evo, tudi kamera vas ima rada, sem opazila, tako da ste na dobri poti. Rom-pom-pom, še ne gremo domov, res je, ne gremo še domov, ostanite z nami vse tja do 9:30 v oddaji Skupaj po domače. Rom-pom-pom, še ne gremo domov, rom-pom-pom, še ne gremo domov, rom-pom-pom, še ne gremo domov, rom-pom-pom, živijo. Jaz pa ti, pa židana Marila, jaz pa ti, pa židana Marila, jaz pa ti, pa židana Marila, jaz pa ti, pa žida parazol, jaz pa ti, pa židana Marila, jaz pa ti, pa židana Marila, jaz pa ti, pa židana Marila, jaz pa ti, pa žida parazol. Pod moja ti mlišnikov dal, boš tiste potokla, ti drugih nabral. Ti dreja, ti dreja, ti dreja, ti dro, veselno je moje srce. Rom-pom-pom, še ne gremo domov, rom-pom-pom, še ne gremo domov, rom-pom-pom, še ne gremo domov, rom-pom-pom, živijo. Jaz pa ti, pa židana Marila, jaz pa ti, pa židana Marila, jaz pa ti, pa židana Marila, jaz pa ti, pa žida parazol, jaz pa ti, pa židana Marila, jaz pa ti, pa židana Marila, jaz pa ti, pa židana Marila, jaz pa ti, pa žida parazol. I na tisti dan, ko sva te sva imela, je v mojem srcu živ, kot da bi včeraj bil. Politiki s teboj sem že jih prehodila, lahko ti le povem,
Sva mi dva danes najsrečnejši par. Samo s teboj želim srebro v lasih imeti, noči brez spanja te pobožati toplo. Le ti še vedno znaš me z upanjem odmiti, prižgati žar v očih v najtežjih dneh. Še enkrat šla s teboj bi pred oltar, srci vsak dan tako mi govori. Čeprav so dnevi temni že bili, sva mi dva danes najsrečnejši par. Čeprav so dnevi temni že bili, sva mi dva danes najsrečnejši par. Kadar sama sem v tišini in ne moti me nihče, premišljujem o življenju, kaj se vse zgodilo je. Z mislimi se vračam v čase, ko bila sem deklica, zdaj že mimo je otroštvo in mladosti pravljica. Je življenje kakor reka, ki potuje dan za dnem, od izvira tja do morja, čez pregrade in raven. Človek mlad je kot studenček, ki veselo žubori, a ko starost nas ujame, nas kot reko umiri. Se zamislim in potujem tisti lep otroški čas, solzami po licu steče, žalosten je moj obraz. Ne pomagajo nam solze, ne denar in ne zlato, kakor meni tudi tebi, leta hitro tečejo. Je življenje kakor reka, ki potuje dan za dnem, od izvira tja do morja, čez pregrade in raven. Človek mlad je kot studenček, ki veselo žubori, a ko starost nas ujame, nas kot reko umiri. Človek
prinašajo pomlad. Z vetrom daljave poleti, sanje so cvetje naših trat, nikdar nam ne oveni. Ko več naprej tvoja pot ne kaže, sanjam predaj svojo soprihodnost. Sreča tako nikdar ti ne laže, da bi ostal sam sredi tega sveta. Sanje prinašajo pomlad, z vetrom v daljave poleti. Sanje so cvetje naših trat, nikdar nam ne oveni. Sanje so cvetje naših trat, nikdar nam ne oveni. Ali ljubiš to dolino, bistro reko in poli? Le kako bi ne ljubila, tu mi stekla zimka je. Da prideš kraje, kjer ti tekla je mladost. Vsakdo vodi tja najraje, kjer užival je radost. Domovina je ena le, privablja kot dekle vse dneve me. Kakor mati podrodni krov, me kliče izdalja nazaj domov. Ljubim naše sočne hribe, ljubim tihi gozdni mir, ljubim šametne doline, ko prepride mrak večer. Ljubim vonj cvetoče lipe, ko ob brisu zadehti. Ljubim vonj morja peščine, ko poletje dozori. Ozri se naokoli, tu najlepše je, tu zakladi so Slovenije. V deželi mali sočni sreča naj cvete, le nikoli ne pozabi je. je hiši doma, kjer bilo čast ima. A praznik se v domu potem le pozna, če kaj pred
zapoj, preliva se čaša življenja čez rob, za praznik saj postoj, za rojstni dan in gor. Vesela polka, vince in pisem, teri najlepše zame so stvari, a tistemu ni pač pomoči, to poleg soda že sedi. A tistemu ni pač pomoči, kdo poleg soda že sedi. Ja, takole, mi smo priigrali tole oddajo do konca, sicer nismo bili ob družbi veselega vinca, ampak smo bili ob veseli polki. Če vas vprašam sedaj še člani ansambla Štravs, kaj bi še želeli povedati našim gledalkam in gledalcem, s čim se še morate pohvaliti? Ja, jaz bi omenila, oziroma moram pohvaliti naše fante, oziroma moje 3 fante, v narekovajih moje, da ne bo katera me ki je za ušesa vlekla, potem, ko pridem domov. Ja, na festivalu Slakove glasbe je potekalo prvo tekmovanje za nagrado Lojzeta Slaka v komornih skupinah posamezno in fantje so prejeli zlato priznanje. Bravo, jaz mislim, da se to zasluži en velik aplavz, čestitke, kar tako naprej, tako ubrano nadaljujte vašo glasbeno pot. Mogoče, Saša, poveš še za konec, kje vas lahko v tem času oziroma v prihodnjem mesecu oziroma že v tem vidijo gledalci in gledalke? Ja, v tem mesecu bomo nastopili tudi kot gostje na koncertu Darje Gajšek, ki bo potekal 24. marca, to je ob materinskem dnevu v bistvu, tako da pač, če boste prišli, bomo zelo veseli tudi mi, Darja še posebej verjetno, tako da lahko nas tam vidite, lahko tudi kakšno rečemo, drugače pa, če smo vam bili všeč, nas lahko pokličete, kontaktirate, mi se bomo z veseljem odzvali, tako da upamo na najboljše, Jaz se vam res najlepše zahvaljujem, da ste prišli, bili ste krasna družba, iskreni, zabavni, mladi po srcu, mladi po duši, mladi tudi tako ali drugače. Kaj naj rečem vam? Hvala lepa, da ste bili tudi ta sredin večer v moji družbi in v družbi mojih glasbenih prijateljev. Jaz upam, da se vidimo tudi prihodnjo sredo. Obljubljam vam, da bom v studio pripeljala dobre oziroma odlične glasbenike, zato se vidimo ob istem času na istem mestu. Torej, prihodnjo sredo ob 8. zvečer zopet preklopite na televizijo ETV, kjer bom z vami in za vas Maruša Kozman z glasbenimi gosti. Torej, skupaj po domače se družimo čez en teden. Do takrat pa lahko noč in lepo se imejte. Dokler vrt se ne razbije, s njim lahko greš po vodo. Dokler dež se ne ulije, brez skrbi suši seno. Dokler si še pa na vasi, greš pod vsako okence. Dokler sama se oglasi, tvoje je lahko dekle. Dokler še posita sama, ji podariš opet rož. Dokler te ima še rada, si lahko njen zlati mož. Dokler ni še ognja v strihi, se požara nič ne bo. Dokler nisi še v zadrigi, ves okrogli svet je tvoj. Vsega lepega je enkrat konec in zato povidi, da ne zamudiš. Ko razbije se usodelonec, se na novo mora spet postaviti.
ostala sama i podariš opet rož. Dokler te ima še rada, si lahko njen zlati mož. Dokler ni še ognja v strihi, se požara nič ne boj. Dokler nisi še v zadregi, da so okrogli svet je tvoj. Vsega lepega je enkrat konec in zato povidi, da ne zamudiš. Ko razbije se usodelonec, vse na novo mora spet postaviti. Vse na novo mora spet postaviti.